Rada imam odprte in iskrene ljudi. In ena takšnih je Teja Jugovic. Za žensko klepetalnico je spregovorila o odnosih, o njenem lastnem napredku in o njenih influencerskih začetkih. Moji začetki so bili zelo zanimivi, oziroma to je tako. Ne? Meni je Jani odprl Instagram. On je rekel, ti si ženska, ženskih tem je ful velik, kar se tiče, ne vem, lahko ful enih tem obdelaš, a ti ga odprem. Pa je on meni to odprl in jaz sem bila zelo nevešča tega, ker jaz sem človek, pravim, dopisnic, pa pisem, pa pošte, pa kasetka se prevrtavajo, pač hočem živeti v nekem nostalgičnem obdobju. In sem naredila takrat en live. Sploh vedela nisem, kaj delam. Bili smo na morju, vsi je bila stara, mislim, da 3 leta. 2, ja. In sem jaz naredila live, kako bo, ko bo šla ona v šolo. Pač malo sem prehitevala, ne. In sem se sama sabo 1 uro pogovarjala, pač razlagala svoje občutke. In to je bilo potem zelo tako veliko. To je eksplodiralo. Javili so se mi učitelji, učenci, starši v zvezi nasilja v šoli, kaj se dogaja, kako so njih, ki so bili majhni, maltretirali. In sem potem začela neko interakcijo s to publiko in tako se je v bistvu vse skupaj začelo. Ja. In to je bil kar bum, ali kaj? To je bil kar bum. To je bil res bum. Pa čest nisem pričakvala. Ne, jaz tist live, ki sem naredila, ne, so mi pa vsi pisali, prosim, dej to pošelj, dej to shran, to morajo videti. Se, kako pa jaz to znam? Ne vem, ne znam. Bum iz tega vidika, ker sem pač jaz povedala, kako je bilo meni v osnovni šoli in kakšne skrbi imam kot starš. In potem se je zelo veliko ljudi našel v tem očitno. Tako. In o tem tudi ni, takrat tisti začetki, a ne, je bil Instagram predvsem, kako je vse lepo, kako je materinstvo krasno, kako smo vsi srečni, kje smo, kaj delamo. Jaz sem bila pa v bistvu človek, ki je odpiral teme, ki se jih drug ni dotaknil, ki pa pač ni bilo vse tako lepo, ki sem povedala, da je težko biti mlada mamica, oziroma nisem več tako mlada, ampak da ne spimo, da se ne dojimo, da... Ja. Pač so bile take stvari, ki se takrat v njih ni govoril, ne? Ker boh ne dej, potem so te obsojali, ti pa nisi dosti sposobna, ne? Če ne moreš tega narediti. Ampak vse to se mi zdi v bistvu, ko sem malo gledala tvoje in vloge še prej in ta Instagram stvari pa to. Se mi zdi, da dejansko si bila ti ena takih, ki ji ni bilo problem tudi, ne vem, se pred kamero zadreti na otroka, ker to pač vse mame počnemo, ne? Ali pa, a veš, tako zelo realno si vse stvari prikazala, ker ja. Se mi zdi, da zdaj Instagram, ali pa mogoče že prej, jaz sem ga pa zdaj začela uporabljati, ne? Da je tako zelo olepšuje stvari, ne? Vse je tako lepo, vsi smo srečni, pari so vsi vesela, srečni. Da si ga zdaj začela uporabljati, zaradi tega, ker včasih je bilo to še huj. A res? Meni se zdi, da zdaj gre trend, se to je malo zelo tako, ne? Meni je to zelo smotan, kako je v bistvu Instagram kot nek čredni nagona, ne? Oziroma vsi delajo, kakor je zdaj popularen, kakor je zdaj modern. In zdaj trenutno smo v fazi, ki je treba biti realen. In to je najhujš, ko v bistvu... Ti si igra človek, da je realen. To je tista, ne, kar je treba. Ne, daj pač ti res pokaž. Pokaž, ne zdaj, zaradi tega, ker je pa zdaj modern biti realen, zdaj bom pa jaz realna. Zdaj bom pa jaz, ne vem, imam jaz skuštrane lase, a ne, ker jih pač res imam, ker pač take lase imam. In potem vidiš nekoga, ki, ojoj, kako sem danes skuštrana. Ne rabiš ti povedati, da si skuštrana, če si skuštrana, si pač skuštrana. Ne? Ampak ja, to je skos. Je pa še vedno zelo, zelo veliko lepšavanja, absolutno. Zelo veliko nekega pretvarjanja. Ampak to je sploh v naši naravi. Jaz sem prišla že do točke, ko sem se sprašvala, a sem tudi jaz taka, pa se ne zavedam. Ker vidim toliko ljudi, ki jih v resnici poznam, vidim toliko enih stvari, da mi je proti isti. Jani, a mi dva tudi delava, pa ne veva. Ne? Tako da... Kolikrat si pa uporabila kakšne filtre na svojih... Filtre iz vidika, da samo da bi izgledalo, ne da daš neke zvezdice, pa neke vuše, pa da, to. Da ne, se ampak, olepšam. Da se olepšaš. Pa kar uporabljam. Ja? Ne to, da se jaz olepšam, imam enega, ki mi barvo kože spremeni. Okay. Ja. Drugač sem uporabljala vsake tog časa. Naprimer, jaz predvsem ti filtre uporabljam tako, da se malo posmehujem iz njih. A ne, imam tudi filter, kjer sem urenko krogla. A ne, pol imam filter, ki ne vem, sem zaspana, pa meni so te filtri zelo, zelo tako zabavni, mene to zabava, da bi pa zdaj samo sebe polepšala. Sem tudi v začetku, ko sem z Instagramu začela, sem se v bistvu, naredila sem si dekolte, pa kožo čist in sem potem to postala, ne, sem naredila objavo, ja. Kako bi bilo, če bi bili vsi isti, ne, ker danes smo lahko, ne, vsi to, ja. Pa se potem zgubi tista naravna pristnost, lepota in to in je... Meni to malo scary, v kjero smer gre, da se pač punce pred 20 letih, ki se sploh še do konca niso razvile, a ne, si dajo že ne vem, kjere preparate pa to. In o tem tudi govorim. Ampak pač glede na to, da imaš hčerko, ne? Ja. Kako gledaš v bistvu točno na te stvari, ne?
ker so selfiji in ne, moja hči je carica. Jaz bom rekla tako, najbrž vidi ona to pri mene, ne se, jaz sem bolj tako razmišljala, moja mami je naravno lepa. Ona ni nikoli posegala po ničemer. Pač, ja, se je šminkala, pol je imela rada šminke, spomnim se, ko smo šli v trafiko pod Joja revijo, da je bila šminkana, da je ona dobila, to mi je tako pol v spominu ostal, ampak nikoli ni bila podvržena nikakršnim pritiskom, kako mora ona zgledati. In od tega sem jaz in moja sestra to očitno dobile. In vidim pri si isto. Naprimer, jaz imam trepalence, to je vse, kar pač imam, in nje gre to ekstremno na živce. Mami, zakaj imaš trepalence? To niso tvoje trepalence, tvoje trepalence so lepše. Zato, ker mene očitno posluša, kaj jaz govorim, in se je to usedelo. In jo učim v duhu, da mora sprejemati samo sebe, da mora biti zadovoljna s tem, kar je narava dala in delati v tej smeri. Tako da jaz mislim, upam, saj kakor kaže, da ne bo podvrgla vsem tem stvarim. Ker Instagram je zelo, vse je super fajn, kar delamo, ampak ga je treba zelo, zelo resno jemati. Vse ti pritiski, vsa pričakovanja, to je za mlade punce, predvsem punce, tudi fantje. Mislim, ampak je to zelo hodno in jaz vedno pravim, dejte se pogovarjati, dejmo se pogovarjati. Ne sem nekaj pokazati, dejte si vzeti sajt. Veliko bolj bistveno je, da si ti vzameš sajt za otroka, da se z njem pogovarjaš, da mu poveš stvari in pač ga probaš nekak mošir to obzorja. Koliko pa te recimo, mogoče na začetku so te bolj, ali pa ne, ne vem, koliko so te prizadeli negativni komentarji? Zdaj jaz mislim tako, kot te vidim, da si že v nekem svojem centru in da si, ne, da se požvižgaš na to. Ampak kako pa na začetku recimo? Ti moraš vedeti, da jaz sem v bistvu prišla, jaz sem že predtem delala ful enih stvari. Naprimer, bila sem hostesa, ukvarjala sem se malo z manekenstvom, modne revije in sem bila že skozi opeta v ta svet, kjer sem poslušala kritike. In to je res ena taka pot, ko ti rasteš. Ne? Od začetka te prizadane, oh, in pa sva šla v gostilno, oziroma jaz sem šla v gostilno, sem spoznala Janija. Me je prizadel to, ko so bile laži, pa ne resnice. Mene ta krivica, krivica je tist, kar je meni grozna. Ne? Vse lahko drugo prenesem, ne mi pa s kakšnimi lažmi pa krivico. In to me še vedno, sem krvava pod kožo, to vedno bom. Je pa res, da se vedno bolj zavedam tega svojega balončka in tega svojega dušnega miru in te svoje energije, ki jo je škoda za določene osebke zapravljati. Ampak še vedno bom odgovorila tem osebam in bom izpostavila to, to bom po mojem skozi delala, zato ker sem prepričana, da lahko svet spremenim na boljše. Zato ker pač imam otroke in zato ker mi je zaradi njih pomembno, da vidijo, da se znam postaviti zase, da me ne prizadane, ampak znam odreagirati, znam povedati, pač da vejo, da morajo pač v tem svetu biti močni. Koliko pa recimo to, da v nekaterih svojih videih tudi recimo otroke izpostavljaš, pa tako, koliko je njima to recimo, kako one dva to doživljata? Tega je bilo od začetka več. Pol, ko se je pa začela šola, v bistvu pri si, sem pa izvila določene stvari, ki mi niso bile več ok. Naprimer, ne vem, da so otroci že gledali Instagram in so potem mene videli na Instagramu, a ne, in njo, a ne. In mi je bilo to, čakimo, to pa ne morem več, ne vem. Jaz že od samega začetka, tudi ko se je to začel, sem bila zelo tako rezervirana glede tega. A ne, še vedno nisem kazala otrok v takih situacijah, kočljivih, ne vem, da bi bilo slučajno karkoli sporno, ampak vsem se nisem nikoli 100% počutila dobro. Je pa res, da sta ona dva ful dosta odprta, dosta po meni, in ima takar ona dva take, mami, a me boš posnela, ka pojem? Mami, a boš dala to gora, ne? In pol mi je tist, ne, ne bom. Bom posnela za nas, ampak tega pa ne, zaradi tega, ker ne bi hotla, da to kadarkol, kakorkol vpliva na njo, ne? Ker zdaj se že dogaja, da je, naprimer, ne vem, kakšna sošolka reče, oj, si javila sem te, ne? In to mi ni okej. Kaj pa njej? Njej je pa okej. Njej je pa zaenkrat okej, ampak moraš, mislim, mi smo imeli zelo lepe izkušnje, kar se tiče tega. Ankol ni bilo tako, da bi se kdo spravil na otroke, ali kakorkol, ker če bi se tudi vejo, da... Da je mama gajstna, ne? Tukaj je pa res, tukaj pa ni nobenega dušnega miru, to pa jaz pa, lej, vse to smo se mame levinje. Ampak smo imeli zelo lepe izkušnje, tudi ko so jih spoznali drugi, so se tako zelo lepo z njima igrali, a ne, so jih sprejemali, so bili... In imata lepe izkušnje, nimata nič tazga, a ne, tudi jaz jih po mojem malo preveč čitam, še vedno jima razložim situacijo, ampak po mojem jih še vedno malo preveč držim strano tega, a ne. In zato po mojem ima je tako fajn, no? Ja. Odvisno, kako ima bo, če bo prišel do kakšne negativne situacije.
Ja, verjetno boš takrat se potem s tem ukvarjala, ne? Ja. Brez veze gledati naprej. Če se bom z vsem ukvarjala, kar se zdaj po svetu dogaja, se mi lahko točno odpele. To. Res. Zdaj pa, če recimo gledaš tvoje vloge na začetku, ker recimo pogledaš, ali si kdaj zdaj v zadnjem času pogledala kakšne tvoje prve tiste videe? Pogledala sem rojstvo Inaja. Zaradi tega, ker imel najglih rojsten dan zdaj le avgusta 13. In sem Janjo rekla, da naj mi najde vlog, kako je bilo, ko sem šla rodit. Tako da v bistvu to je ful lepo. A ne to, ko smo mi, ko sta bila ona dva mehna, pa ko smo imeli te vloge, a ne, zakaj smo to delali? Ni bilo to zdaj bistvo, da mi to kažemo, ampak predvsem za svoj spomin. Jaz, ko gledam ta mala dva, ko sta bila mečkana, pa vse te storije, ki jih imam v highlightsih, a ne, ne vem, kaj naj, ko prvič rekel mama, pa Sija, ki je izhodila, pa take fore, to pa kaj pojeta. To je tok lep spomin in pol hvala Bogu, imam Janija, ko vse to zmontira, ne, in imamo to zdaj, za nas. Tako da meni je to ful. A si tako ena unih mamic, ki je konc vrtca, tudi jokaš na konc? Jaz kos jokam. Ja, okej. Okay. Jaz jokam, jaz, ja. In naj gre zdaj v prvi razred. Jaz sem še, ko smo zaključvali z vrtcem, ne, ko smo zaključili, ko je bilo konc vrtca, jaz sem jokala skos, ko sem ga pač odala, ker on ni hotel v vrtec hoditi, če sem ga jaz pelala. Uhum. In meni je bilo, lej, spoh boh ne, ko je šel v vrtec, ga nisem mogla jaz uvajati, ga je uvajal Jani. Vsak dan sem čakala dol, ko je prišel, kako je bilo, kaj je bilo to, ono, katastrofa sem, katastrofa, to ni v redu. Na lej, pa si delaš skoliko misliš, da je prav. Ja. Ampak jaz, ko gledam recimo tvoje videe za nazaj, zdaj, ko sem malo pogledala vse skupaj, pa zdaj, kaj objavljaš, dejansko se vidi, da si v bistvu zelo osebnostno zrasla. Zdaj, ne vem, a to pride z leti? Ful sem zrasla. To pa lahko ali dejansko delaš na sebi? Če delam, je to zelo nehote. Ker jaz sem kozorog, realist, zemeljska, ful, ampak skos imam pa nekaj tam, da bi jaz rada to duhovnost razvijala svojo, ne? Ampak ankol ne grem preko sebe, ne bom se sidla v nekaj, kar mi ni ok. Je pa res, da se mi zdi s prihodom otrok, ker je bila pač situacija taka, da sta po naravni poti spočeta, prej sem imela 6 umetnih oploditev, pač ful enih zadev vidiš, kako v bistvu življenje dela v tvoji smeri, če ti delaš z njem. In sem v tem procesu, ja, ful začela malo sebe bolj poslušati, to energijo šparati, delati dober. Z Janijem se je to ful spremenil. Jaz sem bila prej čist drug človek. In potem tudi meni rečejo, ne vem, moja sestra pa to, ti si čist druga. In tudi, ko sem ratala mamica, pa itak, da z leti pride 100%. Ampak ja, ful mi je, v takem momentu sem, ki mi je res dober, ko se zdaj učim španščino, delam te stvari, tam malo da se zdaj tako velika, da lahko ful enih stvari probam. Jaz sploh moram skozi nekaj probavati, meni to ful dober. Ampak ja, pa tudi vilinske simbole sem spoznala na poti. Pa pol, naprimer, ne vem, rišem vilinske simbole za ženske, ki ne more zanositi. In je ful uspešnih zgodb in mi pol pišejo, ne vem, po 10 letih umetnih oploditev, da so zanosile in mi pluske pošiljajo in slikice otrok in to. In je to tako, ne vem, toliko me fila. Toliko me polni to. In se mi zdi, da res, da vesolje ti da, če si dober. Tako da, ja, ful sem bolj pozorna na te znake okoli sebe. No. Koliko si pa vzameš recimo časa zase? Ful bi si ga rada več, ampak si ga, no, se moram reči. Jaz imam Janija, ki je zelo tako, on ima zelo slabo vest, če kam gre. Recimo, ne, on je konstantno, joj, zdaj... to je dober. Ful. Sej ne vem, jaz sem na loto zadela, res. Z njem, mislim, sej ima tudi druge negativne stvari, da no, zdaj, ker mislila, da je biser, ne? Okay. Da no, zdaj vse navalile, veš? No, da zdaj vse navalile. Ne, sem že navajena, je že v gostilni bilo tako, da so v bistvu navalile takrat nanga. Ampak ja, on pol, ne vem, dej, Ljubica, vzem si caj zase, dej pet na Šmarno goro, kaj ve, koliko mi to pomeni. Mm. Ali pa če vidi, da sem živčna, ali pa če moram kaj narediti, dej bom jaz vzel otroke, pa me ti skos skrbi zame, za to mojo srečo. In ful se vidi, naprimer, če sem jaz slabe vole, je on čist razsud. Tako, ful dela skos v smeri, da sem jaz dobre volje. Tako da v bistvu meni je ful lepo. Jaz sem skor skos dobre volje. In tudi zaradi njega je to ful veliko. Tako da si jo vzamem, jaz grem na Šmarno goro, grem ful rada. To je ful cajt zame. Tudi ta španščina, ki jo delam, hip-hop plešem. Tako, konstantno imam stvari za svojo dušo. Ja. Pa nisi ena tistih žensk, ki imajo pa slabo vest, ki si vzamejo čas zase? Mm-mm. Ful sem imela to. Si imela? Imela sem, ko sta bila ta mala dva mehna. Meni se zdi, da ko sta bila ta mala, da tako do 2 let. Ne vem zakaj, ampak do 2 let jaz nisem nikamor šla. Do 2 let to je bilo... Jaz nisem otrok nikamor dala. Bog ne de, da bi jih dala komu drugemu v naročje. To je bilo katastrofa. Jani je bil recimo zraven sem zato, da je bil zraven. Jaz sem imela vse, res grozen.
Pa pred 2 letih, pa kada bi malo odrezu, se mi zdi, da sta pa ratala tako malčka in da sta znala že ful bolj biti samostojna in sem bila jaz tako ful v izi, sem lažje zadihala, ker prej nisem. Prej sem bila v krču konstantno. Pa zdaj z leti vedno več, ko vedno več razumeta, ja, pa vedno bolj naredim. In naprimer, to je bilo prelom, je bilo, ko sva bila oba 40 in nisva še na medene tedne, ko sva se poročila in sva šla na Maldive za 40. In sva pustila otroke 10 dni z mojimi starši. In jaz, ko sem šla na letališče, sem mislila, kako bo mesto. Jaz, ko sem vršla na letališče, sem odklopila, da imam otroke. Jaz sem po 10 dneh oči klesala, oči, lahko podaljšam, prosim, še 3 dni, ko bi šla z morskimi psi plavat. In smo kar podaljšali. Sicer je bilo to, da sta z mojimi starši, ki ima popolnoma zaupam in sta tako navezana, ko se vsak dan vidimo, ampak vsejen, jaz da bi rekla to, da bom čez 5 let pustila otroke nekje tako s vame, ma ja, valjda. Naprimer, grejo tudi k Janijevi bivši prespat, tako, zdaj sem ful tako. Mislim, da vidim, da je njima okej, če sta ona dva okej in zadovoljna, mi nijem ben problem. No, ampak se to se mi zdi ključ, da takrat, ko odklopaš, pa ko narediš nekaj zase, pol pač odklop, ne? Ja. A veš, ja, ampak ženske smo pa velikrat, koliko kar... Ne, jaz grem, ker moram to narediti zase, ja. Ampak pol, ko greš, te v bistvu zažira noter, ne? Brez veze. Vse to sem delala. Vse, ja. Kaj, jo, jaz moram iti ven, jo, jaz moram iti zdaj na večerjo. In so šla na večerjo in je bilo ono, kako sta otroka, kde pridem domov? In je bilo brez veze, nič nisem imela od tega. Ja. Sem pa pol ure dan prišla, tako, zdaj pa ne delam več tega. Ampak se ženska v bistvu počuti ful bolj srečno, če ima tudi v bistvu sebe rada, ne? Definitivno. Da si prvoškaj. Definitivno. In to so meni vsi govorili. A ne, jaz imam zelo sledilk, zelo različen razpon sledilk imam. In jaz imam zelo velike interakcije z mojimi sledilkami. In to so ženske stare 50, 65 let tudi, ko so mi rekle, ko imajo stare punce 20 let že. Teja, vzem si čas zase. Teja, srečna žena, srečen mož, srečni otroci, skozi te nasvete. Ampak itak ne moreš sam, ne? Ti moraš sam prideti, tako kot sem za umetno oploditev, ne vem. Vse sem probala, pa sem rekla, da se ne bom sekirala, pa da, ah, kje? Če za vse moraš iti, da zrasteš. Tako da, ja. Ampak to je tako, a ne, ko si rečeš, ne bom se sekiral, ali pa ne, ampak ne ti moraš dejansko na noter, ne, ker zdaj tudi s vsemi temi ženskami, ki sem se pogovarjala, vse so rekle isto, ne, najdeti moraš sebe v bistvu, ja. Sebe globok noter, ampak ponovat se najdeš takrat, ko si ali ful na tleh, ne, da se zares pogledaš vase, ne, ti nisi rabila v bistvu do te točke prijeti, ne. Viš, kako ti bom rekla, jaz mislim, da je bila tudi gostilna, ful velik, dejavnik pri meni. Zaradi tega, ker jaz sem takrat, ko sem šla v drugo okolje, stara sem bila 29 let, jaz sem imela poštiman, kar se tiče partnerstva, stanovanje sem kupila s kreditom, seveda, drugače se ne da. Imela sem službo za nedoločen čas, dobro plačo, dobre sodelavce. Imela sem tako, v redu življenje. In pol sem se omaknila v to okolje. In tam sem bila pa sama. Tam sem bila pa prvič v življenju sama. Nisem imela službe, nisem imela vpliv staršev, so bili kar veliko vpliv, tudi če se nisem zavedala, ni bilo fanta, ni bilo prijateljev, ni bilo nobenega, ki bi lahko vplival name. In jaz sem bila tam tako, blank, čist prazna. Šele takrat sem se v bistvu in pol je Jani, jaz sem spoznala, in on meni enkrat rekel, a si ti srečna? In jaz takoj ono, ne, valjda. Mislim, halo, se imam službo, imam fanta, srečna, rad me ima, ne. Pa sem začela razmišljati, da sem jaz srečna. In sem v bistvu ugotovila, da sploh nisem, da v bistvu živim eno življenje, ki sploh ne za kaj ga živim. Delam na otroku, ki sploh, a bi imela otroka z njem? Ne. Hodam vsak dan nekam, kjer mi je hodo, ko pridem domov iz službe, v službi nisem zadovoljna. In sem ugotovila, da v bistvu sploh nisem srečna. In pol sem začela pa v bistvu delati v tej smeri. In zato je Jani toliko, vem, on je res moja polovica, no. Ne glede na to, koliko sva strastna v kreganju in vsem tem, ker sva ful karakterna oba dva, ampak vem, da me v bistvu on ful uči in da je on tist, zaradi katerega sem jaz tudi boljši človek in ful več stvari probam, ful več stvari naredim, ful več stvari si upam, kaj jih prej nisem, ker prej sem bila v neki coni, zdaj grem pa skozi skole že zaradi njega, ker me skozi daje ven iz te cone. Ne? Glede na to, da imaš toliko sledilk in tudi veliko ljudi ti piše in tako, kaj se ti zdi, da je največja težava žensk? Dan danes. Predvsem to, da pa ne sem žensk, da mogoče pozabljajo nase. Pač to, da dejansko so opete v vse procese, materinstva, služb, gospodinstva, vse. Se to je težko, malo so v teh cajtih, a ne? Gledaš Instagram, gledaš popolne družine, gledaš, kako gre on tja, kako gre on tam, ti ne moreš, si obremenjen, ne moreš otroku, mogoče, vsaj kar se tiče mojih sledilk, ko tudi vidim njihova pisanja, da ne more otroku nečesa prvošati in si odrekajo stvari in
se nekje zgubijo, pozabijo nas v tem procesu in pol partnerstvo šepa, ker itak ti nimaš časa. Ne vzameš si čas, da greš na večerjo, naprimer, ne? Pozabiš, kdo si. Tako da po mojem to, ker pol smo zraven to, ki so še hormonska nihanja, pa mi nismo kar tako, ne? Mamo ful, pa je pouhanenih stvari, kar nastare, pa ful stvari vlečemo nase, po mojem veliko bolj kot moški. Ne? Naprimer, mene osebno, jaz sem ful empatična. In to probavam res, mene res vsaka stvar tuk gane, tuk prizadane in tudi, ne vem, zgodbe sledilk, sledilcev, mi vse pride do živga, ne? In se tukaj moram ful nekako zaščititi, ker če ne, sem lahko rasuta. In so te poplave in potresi in vojne in vse to, kaj je, se mi zdi, da ful preveč stvari in nase vlečeno. Pa je pa še ta kolektivna slaba zavest, ne slaba vest, kaj jo delajo po vsod, tudi po Instagramu, a ne, zdaj pa... Če pa zdaj tako ne čutiš, pa ti nisi ok, a ne? Pa kar vse informacije imamo na voljo, a ne? Z vsem se, kar vsi vse vemo, tam je teorija zarote, tam je uno in je preveč vsega za našo malo glavo in za naše srce. Pa kaj se ti zdi tako, ne? Se mi zdi, da zdaj smo ja, tako v neki fazi neke prebujene družbe, ki se ne prebujamo, pa ne? Ampak se mi zdi na nek način tako kot recimo, preden si mama, ful nekih forumov bereš, ful nekih navodil za uporabo, kako boš, ne? In kle se mi zdaj zdi isto, a ne? Ful je nekih terapevtov, nekih gurujev, ne vem koga vse, kaj vse moramo na sebi, ampak vsega tega pač ne moreš, mislim, tudi če si hobotanca ne gre, ne? Kje sploh izluščati, ne vem, ok, hočem najdeti sebe, ampak iz česa naj ven izvlečem neke informacije, ki so meni koristne, a veš, ker marsikdo pa gre po eni poti, ki mogoče sploh ni za njega, ne? Moraš najdeti. Jaz vedno pravim tako tudi, a ne? Jaz še vedno verjamem, jaz osebno, da sem jaz tista. Jaz, samo jaz. In jaz tudi, kaj grem hodat, recimo, ful enih stvari predelam. Jaz imam zelo veliko srečo tudi na Instagramu, kaj imam Čaj stajo, rubriko, ker v bistvu vidim, da je to moj filter. In jaz v teh Čajih stajo, dejansko je to 10 minut samo govora, če tako pogledaš. Pač jaz ne vem, kaj govorim. Ampak jaz se skos filtriram, jaz skos ven dajem, skos. In imam tudi v družini izkušnjo tako, bližnjo, ka vem, kaj se je zgodil, ka sem bila mehna, ka vem, kaj se lahko zgodi, če ženska ne govori, če potlači stvari, pač to je, lej, še posebej v naših letih, pa to je tako od duševnih stvari, se vidiš, kako je zgorela s te tesnobe, ni da ni stvari. In se mi zdi ful pomemben, da govorimo, da damo ven, da gremo, da najdemo nekaj. In če je tukaj zdaj kakšen strokovnjak, ki ti pri tem lahko pomaga, super fajn. Ampak še vedno si ti tist, ki boš mogel narediti stvari. Oni te samo usmerjajo. In tega je ogromno, tega je preveč. Sorry, meni osebno vsaka ta druga gospodinja se že ukvarja s tem in kanalizira in je to in je naredila untečaj. Pač meni osebno, sej tudi Instagram, ne? Meni velikrat mi je težko, koliko enih stvari jaz tudi promoviram. Ne? Pa si mislim na konc, ko mi kjera napiše, ja pa jaz bi tudi to imela, ampak ne moram iti pa vsega. Ne? In vedno rečem, ne rabite vi tega, ne rabite vi vsega, dej razmisel, kaj je tisto, kaj zate, kar... Tako, probi, če ti ne bo, ali pa počaki, ne? Naprimer, ne vem, testiram eno zadevo, pa vse to, o, jaz bom to zdaj kupila. Ne, te počaki na mojo izkušnjo, saj to, da povem, da vidiš, če ti bo ok. Ne? Ja. Tako da se mi zdi, da, a veš, je vse tako hiter, vse tako instant, vse hočemo na hiter. In sploh se ne ostavimo več, ne znamo več uživati v trenutku. In to je tist, ko sem zdaj letos, ko smo šli prvič, odkar ima v Instagram, odkar ima v podjetje z Janjem, ko smo šli na morje v kemp, ko smo podaljšali iz 9 dni na 21 na konc, in smo bili tako, uno, sproščeni, ni bilo telefonov, tudi če je bilo kaj tazga nujenega, tako, res smo bili v momentu, prav tako. A narediš, da je tak digitalni detoks? Ne, ne. Ne. Zato, ker ga ne, ker, a veš, to vsi delajo, ful modern. Ja, sej zato, ne? Ne, zato, ker meni ta Instagram, to je čist nekaj drugega, to ni moj job, to je moj life. In jaz to skozi govorim, jaz sem ful veliko sreče, jaz se počutam res privilegirano, da sem našla stvari, ki jih tok rada delam, da ne rabam detoksa, da mene to fila. In potem mi, ne vem, kolegica, ki je zelo že boga, kar se tiče zgorelosti, ki ga mi reče, kva je s tabo, kako lahko, pa 500.000 stvari, pa zdaj se očiš to, pa ono potrebi, pa skos si tukaj, pa skos odgovarjaš, pa skos to. Meni daje to energijo, mene to dviguje. Res, če me ne bi, ne bi tega delala. Ker da bi jaz delala nekaj, kar bi rabila detoks, sem bila v taki službi. In sem šla. Hvala Bogu, da se je tako razpletal, da sem spoznala Janja, da mi je vprašal, kar me je vprašal, ker če ne bi bila zdaj najbrž še vedno tam in zelo bolana, po mojem, ker me je že želodec bolil samo vsako jutro, ko sem mogla iti v službo.
tako da ne. Jaz res, jaz zdaj vidim, želim samo, da mi je prijetno. Želim delati stvari, v katerih uživam. Pač ful probavam novi stvari, zanj sem še skočil skakalence. Tudi tako, malo sem, ne vem, bombojen tisko. Nočem se spari, jaz znam, koliko sem stara ali kva. Ampak tako, hočem živeti. Zato, ker življenje je to kratko in samo eno in se mi zdi, da ga... Ne vem, skozi imam feeling, da zamujem. Tudi, če spim, naprimer, ful malo spim, zato, ker imam kar feeling, da zamujem life. Grozen.